Živijo, dobro se spet nazaj na džungli, moje ime je Kaja Solo in vem, nekaj cajta mi ni bilo, ampak sem se odločila, da za svoj kind of comeback naredim en simple Q&A, odgovorim na par vaših vprašanj, ki ste jih postavili na Instagramu, par meni, na mojemu profilu, pa tudi na džungli ste mi marsikaj vprašali, tako da dajmo kar začeti, ne? Začnimo easy, ok? Prvo vprašanje. Favorite Harry Potter characters. Moj all-time favorite Harry Potter character je definitivno Sirius Black, zaradi tega, ker je tak Scorpio. In jaz sem tudi Scorpio in, you know, it just fits. Od The Golden Trio, I guess, dost basic mi je najljubši Harry. Kva še? Draco je amazing. Pol imamo valjda tudi vprašanje, kjer je moja najljubša Harry Potter knjiga, ki je Jetnik iz Azkabana, zaradi tega, ker je pač največ Sirius noter. Čeprav, glede filma, včasih mi je tudi bil Prisoner of Azkaban najljubši, zdaj mi je pa definitivno Half-Blood Prince oziroma Polkrvni princ, slovenski naslovi so cringe, zaradi one scene, ki je pač Harry pod vplivom napoja Felix Felicis, ki pač je una scena. To je pač moj favorite Harry Potter moment ever. Naslednje vprašanje, kdaj si objavila svoj prvi video na YouTube? Če pogledate Kaja Solo kanal, boste mislili, da moj prvi video bil uploadan nekje 2017, ampak resnica je, da jaz sem prvi video, čisto prvi, objavila že like 2011. Mogoče bom dala tukaj en izsek iz tega videa, dosti cringe. Tega videa ne morete več najti, ampak ja, jaz sem že 12 let na YouTubu. I'm old. Tvoja najljubša pa najslabša knjiga in zakaj? Najljubša of all time mi je še vedno in vedno bo The Great Gatsby. Najslabša, po moje, Gospod, od une pisateljice, ki je napisala tudi 50 Shades of Grey, sam ni bil moj vibe. Pa drugač, 50 Shades mi je dost v redu bil, po moje sem že prestara za te knjige. Ne vem, ni mi bil všeč. Ena izmed redkih knjig, ki sem jo dejansko odložila in sem bila tek, Katera je trenutno tvoja najljubša knjiga in zakaj jo priporočaš? Ok, če ne gledamo Gatsbyja, zdaj v zadnjem času, kar sem prebrala, bi rekla, da je biografija od Steva Jobsa. Priporočam, če vam je to všeč. Ali pa Small Fry, ki jo je napisala njegova hčerka. Ok, si imela te težave z anksioznostjo / depresijo? Če ja, kako si se spopadala s tem? Z anksioznostjo imam še zdaj težave in v bistvu ne znam dati nasveta, kako se spopadati s tem, zaradi tega, ker edini stavek, ko mene pač prenese čez kakršenkoli tak občutek, je tudi to bo minilo, da pač vedno za dežje posije sonce, vem, da je full cringe. Pa meni je že marsikdaj pomagalo, pa tudi to, da sem si našla nek escapism, ne vem, knjige, filmi, igrice, karkoli, da pač da pozabim na te občutke. Za depresijo pa, you know, na terapijo hodim, so like, priporočam več terapije. Če imate težave sami s sabo, kakršenkoli, get therapy, girl, just get therapy. Oh my god, vprašanje. Zakaj praviš, da si živela v Velenju, če si pa živela v Zaradi tega, ker ni tako velik in sem imela folk, ki mi je zvonil na vratih in to ni bilo prijetno. In moja mami še vedno živi tam, tako da skrivam, kje sem živela, zato da moji mami nobeden ne teži. Simple answer. Kaj s temi vprašanji? A bi bila kdaj lezba? To se ne odločiš, to si. Sem pa bisexual, kako sem že, oziroma pansexual bolj, kakor sem že na džunglinem kanalu naredila en video, več video verjetno, da sem ful odprto govorila o tem, tako da ne, samo pan bi bila sem. A si že od majhnega rada risala? Oh my god, jaz, ko sem bila mlajša, sem full risala, like 24/7, cel dan sem imela sketchbook oziroma nek pač kakršenkoli list papirja, zato da sem risala gor v šoli, doma ali pa kamorkoli smo šli, dobesedno v avtu sem mogla imeti za risati zraven. Tako da ja, risanje je bilo vedno velik del mojega lifea, ful mi je žal, da zdaj ne najdem več dosti inspiracije ali pa energije za to, vem, da bi mogla več, ampak bom probala, kaj vzela, trenutno je Inktober, tako da lahko greste followat na moj Instagram, če mi bo ratalo še kaj narisati, bom objavila pač približno, tako izgledajo moje risbe in ja, pejte followat in počekirati. Poslušaš Ghost? Ja, poslušam Ghost. Zdaj dost basic, ampak moj favorite komad je Square Hammer, ampak ne zaradi tega, ker mi je pač neki full amazing komad, ampak zaradi tega, ker je bil prvi komad, ki sem od njih poslušala in mi je kind of ratu favorite, glih zaradi te nostalgije, ki sem ga poslušala že like v srednji, ker nisem imela pojma, kaj je Ghost. Kako uspešna si bila v osnovni šoli?
šoli in na katero srednjo si šla? V osnovni šoli sem bila dobra, prav dobra, jaz ne vem, nisem bila glih odličnjakinja v šoli, če se po meni zgledujete na kakršenkoli način glede šole, se ne. Ker sem imela pač malo težave z učenjem in z ocenami in z zapomniti stvari, ki mi niso pomembne. Pa sem šla pa na računalniško šolo v Velenje, kjer pa isto pač nisem bila glih odličnjakinja, naredila sem to, da sem naredila in nimam pojma več o računalnikih. Mislim, vse kind of spoznam, ampak ne dosti. Najljubši Apple izdelek? To je dobro vprašanje. Jaz bi rekla, da kar iPhone, zato ker ga pač največ uporabljam. Tako na drugem mestu je moj MacBook Pro, pa na tretjem mestu verjetno AirPods Max. Čeprav vem, da je to dosti kontroverzno mnenje, ampak moji AirPodsi so... obožujem jih, čeprav so bili predragi. Najljubša Colleen Hoover knjiga. Ok, 9. november mi je bila drugače taka ful dobra, ker je neka res unikatna ideja. Sicer se ne strinjam z razmišljanjem o tej knjigi, ampak me je najbolj not potegnila, teda verjetno 9. november, pa zaradi tega, ker obožujem november. Ne vem, ki sem to povezavo najdla, ampak ta mi je bila najbolj tak, da sem si jo zapomnila in da mi je bila res dobra. Nisem jih pa še dosti prebrala, moram jih več. Tvoja najljubša barva las, ki si jo imela, pa kakšne lase bi najrajš imela? Rdeči lasje so bili po moje najboljši lasje, ki sem jih imela. Ampak sem zdaj tudi s črno ful zadovoljna, zaradi tega, ker je tak malo gothic vibe, pa s tole vijolično je perfekt zdaj za oktober pa za Halloween. Trenutno ne bi spremenila, po moje bom črna ostala še kar nekaj časa. Na kjer faks hodiš? Sicer priznam, da kind of razmišljam, da bi šla na kak faks. Zaenkrat bolj pa ne razmišljam o tem. Maybe, someday. Ampak ne bom povedala niti kam, ker nisem čez ziha, ne bi rada jinxala karkoli. Kaj si želela biti kot otrok? Imaš personality pisateljice, by the way. Kar je zanimivo, zaradi tega, ker sem bila mlajša, sem si želela biti knjižničarka, pa sem si želela biti frizerka. Jaz sem vedno imela take bolj realne želje. Jaz nisem hodila biti, ne vem, pevka ali pa igralka. Ampak ja, bi bila ful pisateljica, to me je vedno ful zanimalo. Veliko sem pisala, zdaj kind of again spet ful manj, ampak me pisanje še vedno veseli, tako da mogoče kdaj napišem kako knjigo in jo izdam, ampak moram najti jajca, da bom dejansko napisala in si upala to tudi objaviti. Kdaj si dobila očala? Očala sem dobila, mislim, da tako ene 3. ali 4. letniku po moje, ker sem sedela v zadnji klopi in ugotovila, da ne vidim več na tablo. Pa še eno podobno vprašanje, a si imela kdaj zobni aparat, ker imaš ful lepe zobe? Hvala. Imela sem zobni aparat, ja. Imela sem ga 9. razred do 1. letnik in bilo je... Pač imela sem zvezdice, ne te snemljive aparate ali pa karkoli takega, imela sem prav slovenske železnice, bilo je zabavno. In sovražila sem vsako sekundo tizga, ampak honestly, rezultat je amazing. A se boš pobarvala še kdaj na roza? A sem jaz bila, da je roza? A si to šteje, to je vijolična? Po moje ne, zaradi tega, ker moraš pol ful zbličati lase, like na čist belo, zato da priješ na roza. Da probably not, ker moje lase tega ne bi zdržali, sploh, ker imam zdaj črne lase. Če pa bom imela kako lasuljo, pa mogoče pobarvala na roza. Mislim, imam par roza lasul, ampak svojih las pa ne bom, no. Basic vprašanje, koliko si stara? 25. In čez en mesec bom 26. A si imela težave pri iskanju svojega stila risanja? Priznam, da ja, v bistvu ga imam še zdaj v bistvu iščem, kaj bi bil najbolj tak moj stil in ful iščem inspiracijo pri drugih ljudeh, ki rišejo. Teda sem kind of full strugglala s tem, da bi pač najdela nek svoj stil. Niti ne vem, če ga imam, zaradi tega, ker vsakič drugače rišem. Kaj delaš te dni? Berem. Mami si je kupila tale Kobo reader in zdaj ful veliko berem, ker ga testiram za mami. Teda to delam zadnje cajte. Če bi morala izbrati eno igrico, da igraš do konca življenja, kjera bi to bila? Skyrim. Napišite mi dol spodaj, a ste Imperial ali Stormcloak. Pa kjero raso igrate? Kaj mi je kaj napisati, če še sploh kdo igra Skyrim? Najljubša slovenska serija? Swingeri. Če kdo pozna to serijo, please let me know, ampak to je ena serija, kjer je bila Nina Osenar noter. Jaz, ko sem bila mlajša, sem jo po moje pogledala vsaj 15krat, ker mi je bila amazing. Vem, da se naslov serije kind of weird sliši, ampak ni weird, I swear. Ali razmišljaš, da bi še kdaj začela delati kot novinarka? Simple answer, ne. Knjige, ki jih priporočaš za jesen, da imajo tak jesenski vibe. I got just a thing for you. Pa zdaj, ko je še Halloween, definitivno pričakirajte tele knjige. Otok nenavadnih, ta je prvi del. Otok nenavadnih otrok. Jaz sem lani oktobra jih prebrala in pač sam gledaj, koliko so lepe, pa noter imaš polno enih teh slikc. I mean, it's gorgeous. To je po moje tak
perfekt knjiga. Ne moja najljubša, ampak tako bi mogla vse knjige izgledati. Kdaj greš na Japonsko? Čez 20 dni, 25. oktobra, in sem full excited, zaradi tega, ker to potovanje na Japonsko smo mi z mami plačali že 2019, pa se je pol korona zgodila. 4 leta že čakam, da grem na to potovanje in letos končno grem in jaz bom presežen, da imela vsak dan vsaj en panični napad od veselja, ker se to končno dogaja. Pa še za moj rojsten dan je, kar je perfekt. Tvoj first celebrity crush? Ne vem, po moje kak Juri Zrnec. Je to weird? Ja. Bomo kar na tem pustili. A bojo vlogmasi? Vlogmasi verjetno bojo, zaradi tega, ker sem vsako leto... Sred vlogmasa si vedno rečem, naslednjo leto se mi ne bo več dalo, ampak zdaj je honestly oktober, komaj čakam december, zato da začnem spet malo bolj redno snemati, ker mi je toliko užitek snemati in montirati, da pač sam komaj čakam, da se spet začne. Tvoj najljubši film? Oh my god, toliko je enih filmov, ki jih obožujem. Pa da ne bom vedno rekla Gatsby, ki je pač že od nekdaj moj najljubši film, bom rekla, da Hugo, tak, perfect film, amazing cast, steampunk vibe, muzika je noro dobra, v bistvu je dost tak stil, prečekirite, I love that movie. Obožujem to random vprašanje, kdaj boš zbrisala Instagram? Nikoli, zakaj bi ga? Če te mot, unfollowaj, itak imam privat profil, tako da poli ga itak ne moš več videti. A si bila vsako leto v šoli odlična? Zdaj, glede vseh vprašanj, ki ste jih imeli glede Jureta pa mene, pa glede drame ali whatever, tega ne bom več odgovarjala. Vse, kar rabite vedeti, je, da sva še vedno skupaj, jaz sem še vedno na pletu in za vse, ki ste to milijonkrat spet in spet vprašali. To je to za ta video, hvala vsem, ki ste poslali vprašanja, upam, da sem vam odgovorila čim več, kar vas je zanimalo in če vas še karkoli zanima, bom mogoče naredila še kak part 2, če boste pač postavili še kaj vprašanj. Se pa definitivno veselim, da vam spet malo bolj redno snemala in da se bomo tukaj videli večkrat in bolj pogosto. Definitivno se bomo pa gledali kmalu, ker jaz pridem z Japonske, ker bomo imeli ful enih vlogov, zanimivih, prečekirati pa pejte tudi moj TikTok, kamor uploadam vsak teden. V glavnem, to je to. Lepo se imejte, veliko se smejte. Skoro sem vzala narediti outro. Čau!